Ja, ta ideja ni nova, je par let je bila ideja, da bi naši lokalni pridelovalci lahko ponujali, pa seveda tudi uporabniki kupovali ob različnih urah, dnevih, torej, ko si doma, da ne rabiš vedno iti stran od dela, prodati ponudniku, ampak da tudi ta zadeva funkcionira. Potem smo povprašali širši krog po našem forumu kmetijstva in turizma, dobili ponudnike in lani, ko je bilo končno, izdelali pač to, kar stoji za nami, v sodelovanju s pošto, tudi poštni paketomat, torej za tiste, mogoče kdo na Pohorju, pa da ne rabi spet nazaj na pošto, pa mogoče pošta zaprta, vemo, da pošta je krajša od delovne čase, tako da tudi nekdo lahko pride po paket, lahko pride po katerega izmed izdelkov. Jaz mislim, da tudi druge se to že izkazalo kot dobra praksa v drugih občinah, tako da smo sledili dobre prakse. Lahko rečemo torej tukaj, kot vidimo, živila, pijača, hrana, tiste domačega, lokalnega izvora, kar je pa tudi zelo pomembno. Drži, torej imamo jajca, mlečne izdelke, mesni izdelki, pa žitni izdelki, torej izdelki, keksi, testenine, tako da mislim, da kar nekaj, da tu je mogoče kot trgovina ne dela, najdeš nekaj, če slučajno zmanjka. Ponudniki bodo pa skrbeli za to, da bo polno, ne, da ne bo zmanjkalo. Verjamem in upam, da čim več ljudi to koristi ter kupuje lokalno pridelano hrano. Pošta, kot ste rekli, pa tudi to, se pravi, paketi, lahko se prinese, lahko se... Ja, pošta ima to sistemsko rešitev, ki je pač tu dopolnila ta repertoar.